Zdaj, v začetku, ko pravzaprav iščemo prve primere morebitne okužbe s koronavirusom, je pomembno, da ljudje, ki zbolijo za znake prehladnega obolenja, torej da dobijo vročino, kašljajo, imajo občutek težkega dihanja in so v preteklih 14 dneh prišli iz območij, kjer se virus trenutno pojavlja in kroži v populaciji, potem je prav, da najprej obvestijo zdravnika po telefonu, da ne obiščejo zdravnika brez predhodnega obvestila in potem z zdravnikom natančno prediskutirajo pot od prihoda zdravnika k zdravniku ali zdravniške službe k njim za odvzem vzorcev za diagnostiko eventualne okužbe. Za enkrat seveda priporočamo odvzem vzorcev pri tistih, ki so pripotovali v zadnjih 14 dni iz območij, kjer se virus pojavlja. To so Kitajska, Japonska, Južna Koreja, Iran, Singapur in pa te štiri italijanske regije, severne Italije. In po tem prihodu iz teh dežel razvijajo bolezenske znake prehladnega obolenja. To pomeni, da se pri njih razvije temperatura nad 38 stopinj Celzija, hkrati ob tem pa tudi kašelj ali občutek težkega dihanja. Absolutno testiranje oseb, ki so zdravi, pa prihajajo iz območij, kjer virus, koronavirus torej kroži, testiranje zdravih torej ni smiselno, saj običajno ni nujno, da pokaže okužba, če tudi bi oseba lahko bila okužena, hkrati pa seveda velika večina teh oseb, ki so zdravi in prihajajo z teh območij, bi bila na testu negativna. In test zagotovo ni učinkovit pri teh zdravih osebah. Da se izogibamo tesnim stikom z bolniki, vsekakor ne prihajamo z njimi na razdaljo manj kot meter oziroma meter pa pol, da se izogibamo prenatrpanih prostorov, kjer se nahaja večje število ljudi, ker so med njimi lahko tudi nekateri, ki prebolevajo blago okužbo in lahko okužbo prenesejo potem ob tesnih stikih na druge. Zelo pomembno je, da v primeru, če sami zbolimo za znaki prehladnega obolenja, da ostanemo doma, da skrbimo za higieno kašlja, da tudi, če smo bolnik, si morda nadenemo masko, če jo imamo, da zmanjšamo širjenje virusov z našimi respiratornimi izločki v okolico. Hkrati pa je zelo pomembno za vse skrb za higieno rok, torej redno umivanje rok z toplo vodo in milom. Če tega nimamo, potem lahko uporabimo tudi razkužila. Sicer pa je zelo pomembno, da se tudi ne dotikamo svojega obraza, ker tudi na tak način preprečimo, da bomo viruse prenesli iz morebiti okuženih površin v naše telo preko ustne sluznice, preko nosu in preko očesne sluznice, kar pomeni, da če virusa ne prenesemo v naše telo, pravzaprav tudi ne more priti do okužbe pri nas samih. Stroka že ves čas opozarja, da maske, torej uporaba mask pri zdravih ljudeh ni smiselna. Mi maske priporočamo bolnikom, torej bolnik si nadene masko v nekem svojem okolju, da prepreči širjenje oziroma izločanje virusov iz svojega telesa navzven v okolico. Hkrati so maske seveda zelo pomembne v zdravstvenem okolju, ker prihajamo v tesen stik z morebitno okuženimi osebami. Zdravi ljudje pa pri svojih vsakodnevnih aktivnostih uporaba maske pri njih pa pravzaprav ni smiselna. Na tak način bi eventualno zaščitili vstop virusov v svoje telo preko ust in preko nosu, medtem ko pa ne zaščitijo pa še tretje vstopne točke, to so oči. Tako da maske res so pri zdravih ljudeh za lastno zaščito brez pomena.